D'accord. Enkrat lep, dober večer vsem skupaj. Na začetku bi rad podal izhodišče za naše srečanje kot uglasitev nekako v pevskem zboru. Hkrati pa, ko odprem ta uvod, vas vabim tudi k sodelovanju tekom predavanja. Še enkrat bi radi ponovili, se pravi, dogodek je interaktiven, lahko komentirate na četu oziroma potem seveda v zaključku, da se skupaj pogovorimo, vključite mikrofončke in seveda, da lepo zaokroži z vašimi komentarji oziroma tudi vprašanji vezano na to posebnost filmčka in predavanja. Uvodoma naj izpostavim ključne razloge, zakaj predstavljamo to tematiko in nadaljujemo z učenjem te vrste. Prvi je, da smo v zapletenem času, ki rabi poleg dobre kondicije delovanja tudi odmik, sprostitev in povezovanje z naravo. Dobro vemo, da brez tega sidra prevladuje tendenca iztirjenosti iz ozemljitve. Drugi razlog je raziskovanje Zemlje. Zakaj raziskovanje Zemlje? Raziskovanje Zemlje je raziskovanje sebe. Odkrivanje uvidov na takih izletih nam da, dobro vemo, povratno informacijo o naši zavesti. Tretji razlog, obiski na svetih krajih, z obiski pridobimo spoznanja za ne samo našo osebno, ampak tudi skupno spremembo. Očiten skupen razlog je pa zanimanje za povezanost z Zemljo, ki je postalo zelo izrazito zaradi potrebe po dobrem počutju, skrbi za zdravje, doživeti v naravnem okolju, iskanjem nekega globljega notranjega zadovoljstva. Govorim iz praktičnih izkušenj bioterapije, moje holistične prakse, dela z ljudmi, ko opažam kronične odklone ozemljitve z različnimi stranskimi učinki pregorelosti in poslabšanega zdravja. Torej, vsi smo pred izzivom, kako napredovati v teh časih. Obdobje, ki je pred nami, postavlja, lahko rečemo, očitne pogoje za naš vstop v preobrazbo in napredovanje. Sicer vlečemo nehote nase zunanje motnje. Eden od pogojev je poslušanje notranjega glasu, ko se obrnemo vase. Ta glas se javlja univerzalno z obiski svetih krajev, sporoča z navdihi in opozorili. Kaže širšo sliko in je v dobro vsem, ko se naučimo to deliti naprej, napredujemo. Bistveno je, se pravi, danes delitev koristnih informacij, dobrin in znanja, to je postala odločilna komponenta tudi za napredovanje. Duhovno izročilo o svetosti prostora Zemlje in človekovi vlogi je berljivo na posebnih lokacijah narave, kot bosta predstavila danes Peter in Tatjana, lokacijah dediščine in geomantičnih točk v pokrajini. Torej, iskanje duhovne povezave na svetih krajih, molitev za mir, krepitev zaščite in delitev blagoslova za okolje je velik izziv za današnje razmere. To je potencial za pomoč pri skupni zavesti, ko se soočamo, kako smo soodvisni v skupnem prostoru bivanja. Ko govorimo o napredovanju, dovolite še kratek uvodni nagovor glede otvoritve, da res pridobi srečanje tisti bistven pomen. Namreč, ko napreduješ pri prepoznavanju sporočil obiskanega, še posebej svetega kraja, se zgodi zelo, zelo zanimiv transfer med Zemljo in obiskovalcem. Ta transfer izgleda tako, da si v stanju deliti podporo okolju, padeš v eno dosti bolj konkretno razpoloženje, da si želiš deliti podporo okolju na nov način, dosti bolj konkreten. In na ta način vzpostavimo sami in tudi povežemo nek nov krogotok dajanja in prejemanja.
To je pa dobro vemo eden od ključnih kriterijev napredovanja in seveda enega dobrega znamenja, kadar se krogotok še bolj pojača, da dajamo in da prejemamo. Učenje v naravi je spoznavanje svojih potencialov, ko raziskuješ zemljo. In tu je tako soodvisen sistem, temu se zdaj strokovno reče tudi v turizmu, sistemsko mišljenje oziroma holistično, ne, se pravi doktrina te izrazite medsebojne povezanosti človeka in narave, poudariti velja, da presegamo antropocentričen pogled na okolje in tudi Peter in Tatjana danes bosta zelo lepo predstavila čist drugačen ta poglobljen pristop obiskovanja svetega kraja. Se pravi, danes je v zelenem turizmu aktualen pojem celostna doživetja, torej z vsemi čutili. Spoznavanje naravne, kulturne in duhovne dediščine je abeceda odkrivanja geneze razvoja sebe v skupnosti in tukaj moramo poudariti, se pravi, pojem komunikacije. Komunikacija z zemljo in naravo je tako obsežna, da priporočam jo velja razvijati kot komunikacija z ljudmi. To je tako kompleksna veščina sporazumevanja, dialoga z naravo, tudi kreativnega sodelovanja z inteligenco obiskanega prostora, ki pa predvsem kaj, glede odnosa, dialoga in komunikacije, če potegnemo paralelo v komunikaciji z ljudmi, je to predvsem srčni odnos in, kot smo prej rekli, celostno doživetje, se pravi prožno, z vsemi čutili. Odkrivanje zdravilnih krajev, in to nas zdaj zelo zanima, kaj boste predstavila, in svetih krajev, se pravi posebej obdarjenih biomatičnih lokacij, energijskih danosti, je duhovna praksa starodavnih znanj, ki se pa čudovito dopolnjuje z ugotovitvami alternativne znanosti. Se pravi, imamo opravka z znanji staroverstva, naših prednikov, geobiologije, holistične medicine, odstiramo ta stara znanja in nadaljujemo v našem sodelovanju inovativno na poti novih raziskav, ki jih želimo deliti tudi vam, za pomoč pri aktualni preobrazbi trajnostnega turizma. Na kratko glede svetih krajev. Sveti kraji so indikator stanja civilizacije. Se pravi, tako kot kompleksna globalna preobrazba v vseh razsežnostih teme in svetlobe pri planetarnem prostoru je zelo, zelo, lahko rečemo, hologramsko koncentrirana na svetih krajih. Ker ta posebnost ogledala svetih krajev nam kaže, kakšen imamo odnos do svetosti življenja kot civilizacija. Se pravi, to je en zelo pomemben nauk, ki ga boste tudi danes predstavila Peter in Tatjana, ki nam daje eno univerzalno sporočilo. Zemlja kot božanska mati je po tradiciji naš univerzalni izvor, ki se na svetih krajih razodeva kot stik z dušo bivanja. In zdaj, če to preslikamo na trajnostni razvoj, ker to predavanje sigurno bomo še ponovili tudi v strokovnih krogih, jaz sem prepričan, pa trajnostni turizem, poudariti velja, da večkrat se trajnostni turizem izvaja preveč teoretično, pa tudi površno, če ne vključuje več dimenzionalne obravnave svetih krajev in tudi iskanje načinov za sodelovanje z inteligenco zemlje. Pridemo do razširjenih stanj zavesti, ki jih pridobimo z temi celostnimi doživetji. Razširjena stanja zavesti, se pravi takrat, ko smo zelo sproščeni, ko pridemo en globlji stik z naravo, razširjena stanja zavesti so zelo, zelo zaželjena, ker zdravijo, sproščajo in omogočajo uvide. Se pravi, do njih se pride lahko tudi spontano, ko si sproščen pa predan v raziskovanju, v odkrivanju nekih posebnosti, pride se pa tudi za vadbo. Pravi, geomantično doživetje, ki ga mi učimo, uči to spajanje z naravo, ki je pa tudi
temeljno zdravilo za odpravljanje stresa in razvijanje zdrave osebne rasti, poudarek z duhovnim učenjem v stiku z večdimenzionalno zavestjo Zemlje. Zaključek. Raziskovanje Zemlje. Zakaj raziskovanje Zemlje? Se pravi, raziskovanje skrivnosti Zemlje in vse, kar ima v sebi v tej več razsežnosti, je pot v globine nevidnih svetov in bolj, kot jih vidiš, bolj ti postajajo domači in tudi sodelovalni. Nekako podobno lahko rečemo kot delo za sanjami. To je ta arhetipski jezik podob življenja, ki postaja sestavni del ukvarjanja z vzročnimi rodmi, ki nam pomagajo pri tem univerzalnem sporočilu. Torej, potopiti se v globine subtilnih svetov narave je nekako kot poslušanje pesmi. Ta poetika poglabljanja z zavestjo Zemlje je umetnost spoznavanja nevidnega v vidnem. Vabim vas na današnje predavanje. Torej, namesto kakšnih neumnosti, ki so običajno na večernem sporedu, zdaj ob tej uri, se danes posvetimo lepemu filmčku predavanja Petra in Tatjane. Torej, namen je tudi, da zaokroži navdih in komentarji. Peter, Tatjana, izvolite. Dober večer. Živjo. Živjo, dobrodošli. Midva bova kar začela. Običajno, ko vstopimo v nek nov prostor, v tem primeru neko novo družbo ljudi, bi radi ta trenutek malo bolj ozavestili. In sicer bi radi to storili kar z enim takim kratkim ritualom, ki ga izvedemo preko zvoka. In ta zvok bo om. Om, mislim, da vsi poznate, je izvirni sveti zvok, ki sestavlja celotno vesolje. Sestavljen sicer je iz treh besed, A, U in M, s tem, da se A in U združita in rata O. Ma pa vsaka črka svojo simboliko. A je preteklost, U sedanjost in M prihodnost. Istočasno je pa tudi po indijski vedi Brahma, se pravi kreator, U je vzdrževalec, Višnu, in M je Šiva, se pravi tisti, ki uniči vse. Poleg tega je to zvok primarne energije, iz katere ga se je manifestiral v bistvu cel svet. In zato bi vas vseh lepo zaprosila, če skupaj zapremo oči in vsak, da se tako kot skupina povežemo, se malo poglobimo v svojo notranjost in naredimo samo tri kratke ome. Bi šlo? No, dejmo. Zvok om nosi tudi to vibracijo enosti, se pravi, da ni ločenosti. In z vsakim izvajanjem zvoka om se ta zapis enosti prenaša tudi vse celice našega telesa. Ok, zdaj pa malo na Sardinijo. Sardinija, preko Sardinije smo se podali na eno tako brezčasno potovanje v to res starodavno deželo z namenom, ki se nam je pol izkazal, da je bil resničen, da smo v bistvu spoznali še delček samih sebe.
Srečali smo se z miti in simboli, ki v bistvu komunicirajo z inteligenco srca in ne z razumom. To pomeni, da lažje razumemo, kaj je tista resničnost oziroma pravilnost tega, kar obstaja. Da si ne um razlaga vse nekaj po svoje. Enostavno ni ločenosti. Ni ločenosti med človekom in naravo, ni ločenosti med naravo in čustvi ter našim zdravjem. In ko obiskujemo te posebne točke v naravi, kot je že Robi rekel, s tem spodbujamo, da se v nas porajajo pozitivne misli in čustva in vse to vpliva na celotni naš organizem. V bistvu vpliva na živčni sistem, na endokrini sistem, na imunski sistem. Vse se pozna, vse, kar naše misli predelajo in čustva, vse to se kaže. In če sam tako banalno, na hitro rečem par čustev, ki znižujejo našo energijo, sploh v teh časih, ki je teh čustev ogromno, pa ne bom zbrala tistih klasičnih, gremo recimo na odtujenost. Zakaj pride, kakšno čustvo odtujenosti, kaj prinese? Prinese to, da želimo imeti nadzor nad vsem. In zato pride do tega občutka. Se pravi, treba je spustiti ta nadzor. Lahko je odvisnost do človeka, odvisnost do česarkoli, ki povzroči ta negativna čustva. Jeza, če ni izražena, prije do frustracije, aroganca, pomeni, da smo oddaljeni od drugih ljudi, še bolj pomembno pa oddaljeni od samih sebe, od svojih notranjosti. Poleg tega so pa tudi pozitivna čustva, ki so umirjenost. To pomeni, da znamo sprejemati različne poglede, različna mišljenja, harmonija v odnosih, harmonija do samih sebe. Tudi samozavest pomeni, da znamo vrednotiti svojo vrednost, da ne govorimo o ljubezni, ki je glavni pojem vsega. No in prav obstajajo kraji, ki sva jih spoznala, ki so bili kot nek navdih, da smo se še toliko bolj povezali s svojo notranjostjo in tam našli ta občutek svobode oziroma, da smo dobili eno širšo sliko, kaj ta svoboda sploh je. In to so res take posebne točke z zelo visoko vibracijsko energijo, ki so skor magične in tudi ta kozmotelurična energija je zelo močna. In ko na teh točkah izvajamo razne prakse, bodi si samo ozaveščeno dihanje, bodi si kakšen ritual, meditacija, sproščanje, se to še toliko bolj poglobi v našo notranjost. Pridemo v večji stik sami sabo in istočasno se povežemo z silami in tako neba kot zemlje. Tako da na sredini je teh visoko vibracijsko energijo res ogromno in jih bomo danes poznali. Jaz sem tudi lokalni vodnik v Brdih in v Soški dolini, tako da malo bom tudi turistično predstavil Sardinijo, ker nas je v štartu potegnilo morje in lepote obal. Zato bi rad vprašal tudi v štartu vas, če je že kdo od vas bil kdaj na Sardiniji, ali še niste bili. Bil kdo? Ne? Obeden? Ne. Taki, da vidimo. Ja, bosta tudi kakšen EPP naredila za... Ja, Marjetka bila, dobro. Upam, da boš videla kaj novega danes. No, jaz bi v štartu rad predstavil par osnovnih podatkov o tem otoku. Kot lahko vidite, je velikosti malo večja kot Slovenija. Prebivalcev ima manj. Gostota prebivalstva je seveda nižja kot v Sloveniji, ker ima manj prebivalcev. Za primerjavo pa vidimo tudi bruto plačo, ki je
krepko pod italijanskim povprečjem in tudi pod slovenskim povprečjem. Tudi tam na podeželju, razen na tistih znanih lokacijah, sami sebi pravijo sredinci, da so, da niso jih premožni. No, to je nekako pot, ki sva jo opravila v 10 dnevih. Na Sardinijo smo se odpravili z Benetk, z letalom in pristali v Olbi od 1. do 10. oktobra, se pravi v začetku oktobra, in smo napravili eno tako krožno pot, cirka 1000 km. Smo skušali na tej poti čim več različnih stvari videti in obdelati in tudi smo jih, že v štartu pa povem, da niti približno, niti približno vse, kar Sardinija ponuja. Tako da stvari je res ogromno na tem otoku. Prva stvar je seveda morje, ne? Pogled iz hotela, ki te že očara in privabi do morja. Prvih par dni sicer je bilo malo hladno, tako da je bilo vetrovno, potem pa smo se kopali skoraj vsaki dan, tako da plaže so res izjemne. Samo uskočim en delček. Prav na začetku, zdaj, ko smo še pri morju, ko je še taka bolj lahkotna tematika, midva sem si malo drhač začrtala ta dopust. In sicer tako, da je imel Peter splaniranih celih 10 dni. In očitno to ni bil pravi plan za nas, ne? Ker že tako je prvi dan oziroma drugi dan, ko smo rabili rentati avto, so se stvari zalomile. In nas je ustavilo. Energije so nas ustavile in celo tako, da vsaka na svojem koncu. Tako da sva en dan preživela ločeno. To je bilo zanimivo za pogledat, ker v taki situaciji marsikdo, jaz mislim, da bi odreagiral panično, jezno, z občutki krivde, en na drugega mogoče ali pa kakorkoli. Ja, če lahko jaz lik skočim z eno pripombo, ampak kot pohvalo, ne? To se običajno dogaja, da se pustiš voditi kraju, ne, ko prideš in gre po neki drugi logiki, tako da ja. To je vredo. Ja. Točno to, ker s tem, ko sva kot prvo energije, ki mi dva sva poslovno skupaj v službi, pa energijski pohodi skupaj, tako sva dosti skupaj in so nas energije malo ločne. In to je bil en tak zanimiv, en tak zanimiv moment, da sem jaz lahko stopila malo bolj v svojo energijo, da se nisem toliko pustila prilagajati njemu, on bo vedel zase, ampak od tam naprej se je pa šele začelo naše potovanje, ker so se, tako kot si rekel, ti robi stvari popolnoma obrnile. Plani so propadli in smo se pustili duhu kraja, da nas pelje. Ja, in tako nas je peljalo dalje. Jaz sem mogel svoje stvari malo predelati in se prepustiti, res in opustiti ti začrten plan po dnevih, po urah, vse planirano. In nas je pripeljalo, čeprav nismo planirali, tudi do te plaže, ki je ena najbolj znanih, najbolj lepih na Sardinji, La Pelosa se kliče. Ima tudi en tak zanimiv stolp obrambni, ki je taka lepa kulisa za slikati in tudi za se kopati. Le smo se že lepo kopali brez težav. Potem se pravi, ta del je bolj na severo-zahodnem delu Sardinije in smo še se pol peljali ob obali proti jugu in naleteli na to zelo zanimivo plažo s temi zanimivimi kamni. Ni samo nam zanimiva, tudi v ozadju, vidite, so imeli fotoshooting, ko so fotografirali za neka oblačila, tako da je dosti jim prije prav in se odpirajo taki zanimivi pogledi na teh plažah, ki so zelo, zelo raznolike. Ni bilo tudi tle plana se ustaviti, pa smo oddaleč videli, nas je potegnilo, smo kar zavili z ceste po makadamu in prišli do tega dela, ker je bilo treba se vršiti. Klicala. Še ena od plaž, ki jih je mnogo, ta je že bolj proti vzhodu Sardinije in od tle je dejansko
teh plaž, lahko rečem, res za vse okuse. Seveda niso samo plaže, ni samo morje, če bi hoteli bi lahko bili 10 dni samo na plažah, ampak so tudi druge zanimivosti, recimo eno zelo zanimivo mestece imenovano Bosa. Ja. Bosa je bila spet en kraj, ki nas je prav po navdihu slučajno zapeljal mimo. Je ena res taka slikovita vasica, ki ima na vrhu griča en grad iz 12. 13. stoletja. In znotraj graduje še cerkvica, ki ima tudi neke zelo stare, zanimive freske iz... Ja, bomo videli, iz 14. stoletja. Ja. Tako da zelo, zelo stari kraji in zanimive ulice se splača pogledati. Nismo edini, ki nas je to mesto potegnilo. Tudi sem videl novice od znanih filmskih igralcev, ki gredo radi v to mesto in tako dalje. Na vrhu tega gradu pa se odpirajo prelepi razgledi proti mestu, proti reki Temo in znotraj obzidja gradu je pa tudi ta cerkvica, eno sveto mesto že na tem griču, okrog katerega so si zgradili grad. Naravne znamenitosti teh tudi ne manjka po celi Sardiniji, predvsem notranjosti, to je en od naravnih bazenov, imenovan Baumela, ali lahko samo zbiraš kamit, kjer ga si pogledal. Tudi teh stvari je res ogromnih. No, zdaj po času pa pridemo že na tisti del, ki je nas verjetno malo bolj zanima, te megalitske strukture in naši predniki in energije, tako da lahko začnemo s tematiko posebnih konstrukcij imenovani nurage. Ja, tako Sardinija pa če res... Tako imenovani, ste slabo slišala. Nurage. Aha. Ja, To zanimivo ime, ki je ena redkih stvari iz preteklosti Sardinije, ki se je ohranilo do danes. Pravi, domačini so odvedno te konstrukcije imenovali nurage in zato vemo tudi, da se tako so se to imenovali v preteklosti. To bi bil, ste se pozanimali v prevodu, kaj bi to pomenilo? Ja, je več opcij. Eno se je okrogla konstrukcija oziroma kamnito obzidje. Aha. Več variant je, ko so raznih izpeljan. Mislim, da je nur kamen in agi veliki. Ma nisem prav sigurna, se mi zdi, da je tako nekaka izpeljanka bila tudi. Tudi, ja, možno. Ja, tako da na Sardini je res ogromno teh točk, ki ima zelo močno energijo in na teh točkah je v bistvu ta nuragiška civilizacija začela graditi že 2000 let pred našim štetjem in so zgradili prav ene take res simbolične, reprezentativne spomenike po celi Sardiniji in od Domus Deianus, tu so v jami zgrajena bivališča, teh je okrog 6-7 tisoč po celi Sardini, nurage, sveti vodnjaki, grobnice, velikanov, dolmeni, piramide, ni da ni. Ne? Tako da gremo pa po časovnici res daleč nazaj v obdobje, mislim, da je to bronasta doba, kjer se pojavljajo tudi zametki teh prvih velikih kamnov, ki se jih prvi spoznali in tle gre za, v bistvu za vzpon megalitskih civilizacij. Te civilizacije so takrat poseljevale področja Severne Afrike, kavkaško področje, Sredozemlje pa Atlantik. Plansko najbrž, ne? No, pri teh megalitskih civilizacijah je pa to značilno, da
niso prenašale svojega znanja preko pisnih virov. In zaradi tega se jih je tudi veliko težje razbralo, oziroma kasneje arheologi so prišli veliko težje do informacij, ker oni so predajali njihovo znanje samo preko ustnega izročila oziroma preko zapisa v kamnu. Tako ko, če pa gledamo pri nas, pri človeku, naše kosti, ne, marsikaj povejo o nas, kako so oni puščali vsa ta znanja zapisana v kamnih. In se pravi, da če nam Zoom odpove, bom jaz na kamno napisal. Tako, ja. Pošljem pol v Novo Gorico. Ja, sam po moje bo to pol dolgo trajalo, da bomo dobili, kaj si te nam povedati. Ne? Ja. No, je bilo je pa zanimivo, ker sem tako malo prebrala, kaj, kako je prišlo pol do teh in ne vem, nek nek sir, ne vem, kjeri, sicer sem pozabila ime, tam leta 1800, ko je potoval v Grčijo, je raziskoval nebo in je prišel do spoznanja, da so ti templji postavljeni po ozvezdih. In iz tega je bilo tako zanimivo videti, zakaj ne to po ozvezdih, ker so tam videli neke ponavljajoče momente, se pravi, na podlagi tega so tudi kolendarji ne, nastali, ampak prav ta simbolika, kako so začeli toliko let kasneje sploh ugotavljati, kako so bili ti kamni postavljeni, zakaj na točno določenih točkah, kakšna je bila njihova moč, tako da en tak uvod. Ja, to je, če lahko link dodam, ker je lepo sta začela, me zelo zanima naprej. Sej to je tudi eden od ključnih izhodišč, ne, geomatičnih raziskovanj. Recimo Karel Gržan je pri nas to Orionovo pot, pa ostale tudi na Štajerskem, odkrival pozicioniranost megalitskih struktur v osi zvezdnih konstelacij na nebu. Ne. Ja, pa posod po svetu pravzaprav se to da enako na enakem principu potem to ugotavljam. Ja. Ja, točno. Zdaj. Zdaj, če pogledamo malo uradno zgodovino in uradne razlage, so malo drugačne od tistih, ki mi verjamemo vanje, če tako rečem. Že sam namen teh konstrukcij, glede na to, da jih je teh nuragov danes moč prešteti na Sardinijo okrog 8000, domneva pa, da se jih je bilo lahko tudi 14-16 tisoč v preteklosti, jih je ogromno. Ena od teorij pravi, da so bile, je bilo to za obrambo, ampak taki stolpi in toliko, ko jih je, težko se da razložiti, kaj bi vse to varovali in zakaj so vse to gradili po notranjosti Sardinije, če je bila obramba dovolj recimo na morju. Ko pa gremo raziskovati take alternativne opcije, pa ugotovimo, da so postavljeni na zelo posebnih mestih in je več razlag, ki govori o tem, da so bili uporabljeni tudi za zdravljenje. Zdaj, če jih umestimo po uradnem štetju cirka 2000 let pred našim štetjem, pomeni, da imajo cirka 4000 let in so nekateri zelo dobro ohranjeni, iz tudi več ton težkih megalitov zgrajeni. Vemo, da je bila to zelo napredna civilizacija, ki je znala opazovati nebo, znala najti prave energije in je znala s temi energijami upravljati in se z njimi hraniti in zdraviti in kdo ve, kaj vse delati z njimi. In zato je tudi ena od teorij ta, da so v teh nuragih opravljali tako imenovano nurage terapijo, se pravi za namen zdravljenja. Eno deloma smo probali mi tudi te stvari začutiti, izmeriti, jaz sem tudi radiestezist, sem zmeri z nihalcem, ki je meril, tako da pogledajmo dalje, kakšne so bile naše ugotovitve. Zdaj, glede na to, da je teh nuragov 8000 po celi Sardinji,
smo jih zbrali en par za raziskati oziroma obiskati. Moram reči, da niso vsi na razpolago za obisk. Tisti, ki so odprti, imajo tudi stopnino. Tisti, ki pa so zaprti, v njih ne moreš. Tako da je zdaj urejena in je po eni strani zahvala, po eni strani moramo čestitati domačinom, ker so to ohranili do take mere, da so to zavarovali in če naletijo na nurage, ga zaščitijo. Se pravi, zelo pomembna je za njih njihova kultura, njihova preteklost. Za domačine, za sardince. Torej, kakšnega od domačinov tudi tako srečala, ki bi bil že v nekem bolj stiku za izročilom? Zdaj, z domačini smo imeli stike, nismo pa dosti o tej tematiki se poglabljali z njimi, več ali manj, kjer smo spali, smo imeli z njimi stike, to so izredno dobri in prijazni ljudje. Ne moram prehvaliti, vsi pravijo za Slovence, da smo prijazni do turistu. Jaz sem bil nad sardinci navdušen, res. Res, te vzamejo kar prvi dan za svoje in si del družine, res. Ja, to je bilo res zelo, ko spali smo pri enih doma v njihovi hiši, pa to si šel kar skozi njihovo kuhnjo, pa ti odprl hladilnik, pa ti pokazal, če se ima noter, pa mrmeladce ti dajo, pa tako. Zanimivo pa je to, da Korzika, ki je v bistvu skok čez, ne, pravijo pa, da so ljudje malo čudni. Da te prijaznosti ni več, da kar zgine, ne? Sprovec, ne vem. Ja, ampak od več mnenj smo to slišali, ne, za Korziko. Tako da Sardinija pa res se pohvalja, da je tema. Ja, v glavnem, če pogledamo že same lokacije, kot sem rekel, so premišljeno postavljene in izbrane. Ko pa gremo noter v nurage, najdemo zelo posebne prostore, ki dajo občutek, kot da si, ko bi rekel, noter v trebuhu zemlje. Res se povežeš z zemljo, ampak ne samo to, bomo videli kasneje, najdemo tudi elemente vode, običajno so imeli tudi vodnjake in najdemo elemente tudi sveta nad nami, to bomo tudi videli kasneje. Ko sem rekel prej, jaz sem povsod tudi malo meril z nihalem, da videti, koga vrti znak močnih energij v tem prostoru. Evo, ena od stvari, ki jih opažam, oziroma sem opazil, so bili ti stropi. V vsaki od teh konstrukcij je takšen strop. Bude pozoren na ta kamen na sredini. Videli jih bomo še par takih, bomo tudi razložili, zakaj, kakšno funkcijo so imeli. No, tudi zunanjost, ko sem rekel, je urejena od teh parkov. Plačaš v stopnino, ma veš, zakaj plačaš, je res urejeno in lepo organizirano. Drugi, ki smo ga obiskali, je Santo Antine. Te je precej večji, je videti tam človeka na vhodu, ne, in kakšni so ti megaliti ob tej gospe. Ko pa vstopiš noter, ne, se ti odprejo se ti odpre več poti, se pravi, je sestavljen, ta je bolj kompleksen, obstajajo, ki je samo en stolp na vetnicah in taki, ko so kompleksnejši, sestavljeni iz več stolpov in samo izbereš, v kjer ga iti in raziskovati, kamer te potene. Kot sem prej omenil, so vodnjaki bistven del, tako pri teh konstrukcijah nuragi, kot naprimer pri drugih, ki jih poznamo, kot so piramide, po celem svetu je običajno tudi element vode, ki zalaufa vse te energije, ki se tam dogajajo. Tako da tudi tle najdemo vodnjak in enega tudi v notranjosti. Celo dva vodnjaka so imeli v temu. In lahko raziskuješ več nadstropi in zbereš je levo, desno, v hrib. Evo, lahko greš v zgornje nadstropje in spet se ti odprejo nove poti. Si lahko samo misliš in domnevaš, koliko ljudi, kaj so tle delali, kaj so doživljali,
In kakšne obrede so imeli? Evo, najdemo še eno takšno sobo s še eno enim takim vrhom in kamnom na sredini. Sigurno je, Tatjana, lahko poveš, kaj si doživljala te notri v teh nuragih. V bistvu se ne spomnim. Si tatjopla. Zanimivo pa mi je bilo pri nurage to, ker malo smo tudi sledili Samirja Osmanagića, ker je tudi on raziskoval Sardinijo, mislim, da ne dolgo nazaj, leto. Večkrat je bil. Večkrat, no zdaj bolj intenzivno leto nazaj. In njegova teorija je ta, da so ti nurage služili kot neke antene, ker nurage so te konične oblike in v bistvu amplificirajo energijo, jo skoncentrirajo in jo oddajajo. Se pravi, če jo oddajajo, naj bi jo tudi sprejemali. In potem takem naj bi služili kot neke antene za komuniciranje med različnimi deželami. To je bilo mnenje od Osmanagića. Zelo zanimivo mi je bilo pa to, ker smo med izvajanjem om chantinga, to je 45 minut petja zvoka om, sem padla prav v nurage in sicer noter in se mi je kazalo, kako se ta energija znotraj enega nurage, ne celega kompleksa, dviguje navzgor in dobesedno te dvigne, prav te potegne gor in se ti odpre res kot neka komunikacija. Tudi še poskusiti, zato ker ko pridemo v poglobljen stik z svetimi kraji, ki jih obiščamo kjerkoli po svetu, lahko potem v meditacijah doma pridemo z njimi telepatsko v stik, pa ravno tako, kot da smo fizično tam, pride res do lahko posebnih doživeti, ne? Ali v obliki, kot si rekla, om chantinga ali nekih drugih meditacij. Zato je taka dobrobit takih obiskov. Ne? Če ga reš, lepo doživiš kraj, si z njim še naprej telepatsko v stiku. Ne? Ja, in to je bilo tako čudovito doživeti, ker prav si začutil energije bolj, kot sem jih začutila tisti moment, ko sem bila znotraj njega. Bolj sem začutila v tem momentu, ko me je res prav dvigalno in sem začutila dvih energije in kako gre ta energija ven in kako frekvence komunicirajo. Zdaj ne vem s čim, s kom, ampak doživetje je zelo močno. Ja, ena od stvari, ki smo jih začutili, je tako si rekla te, še ena pa je priložnost za naprej, spet ena odprtina na vrhu, ko so ta kamen odmaknili na določen dan. Vemo, da so spremljali tudi zvezde, sonce, luno in na poletni solstici, kaj se zgodi, posveti ta žarek v ta nurage in v točno te odprtine, ki so ob osrednjem prostoru, posveti ta žarek in na ta dan se pa začne dohajati neki druzga, oziroma dodatnega. Poleg tega, kar ti nurage da že tekom leta, lahko na poseben dan doživiš to sveto svetlobo in po eni strani te verjetno dvihne na višje nivoje, sigurno sproži proces samozdravljenja še dodatno in to praznovanje, poletna solsticija, ko je pravzaprav trenutek največje svetlobe, so sigurno v preteklosti poznali, vidimo, imamo zdaj tle dokaze, ne? In ta svetloba, ko posveti na človeka, se pokaže celo lahko aura človeka in se začuti neko povezanost do višjega jaza, ne vem, ljudje doživljajo razno razne stvari na ta dan in tudi tako vizuelno je zadeva zelo zanimiva. Pravijo, da je
se začuti povezava s tem večnim ciklem življenja, smrti in ponovnega rojstva. Takrat ima seveda sonce največjo moč in ta svetloba in se občutijo visoke vibracije in ne smemo pozabiti, da take obrede in tako spoštovanje do sonca in do teh energij so imeli tudi naši predniki na našem območju, tako da verjetno po celem svetu. Mimo grede so pri nas ta dan, ta poletni solstici imenovali kresna noč staroverci. Vse o tem, ko je pri nas malo več kasneje, ampak toliko, da imate občutek, da očitno to ni bil stolp za obrambo, ampak glede na to, da v določenem momentu se pokaže taka svetloba in take energije, sigurno je imel druge funkcije in drugačne načine uporabe. Imate kakšno vprašanje do zdaj, kakšen komentar, karkoli? Vse jasno? Vse ne? Lahko gremo tudi naprej. Ja, ok. No, eno so nuragi. Niti približno je edina stvar od te tematike na Sardinji. Druga stvar, ki smo jo pogledali, je Merkurij. Ta je v bistvu, ta piramidalna zgradba je nekje iz časa 4000 pred našim štetjem, se pravi še starejša kunuragi, govorimo o 6000 let stari zgradbi. O njej je tudi govoril dosti Semir Osmanagić, ko jo je analiziral in pregledal in ugotovil, da je nekakšen kompleks, ki je tako jasno zastavljen in postavljen, da izgleda kot da je bil postavljen za se učiti o energijah. Tako jasne in enostavno postavljene so, da so se mogoče hodili tja razno razne generacije in civilizacije učiti, kaj se lahko dela z energijami in kaj se lahko malo. Tako je uživo, ko pridemo do te zgradbe, tudi ta je iz večjih megalitov sestavljena in postavljena. Ni pa edina stvar, ki je zanimiva tle, je še dosti drugih manjših in večjih stvari, ki se jih velja ogledati in otipati in začutiti. Tle, vidite ta velik kamen, to je omfalos, ki se mu reče tudi popek. Ne vem, sicer jaz to ne poznam toliko, nekje sem zaznala, da ne bi bila ta zareza v kamnu namensko povzročena z nekim konkretnim namenom. Ne poznam, tako da ne vem, če je to res, ne. In da je to, kjer je ta kamen, kjer je popek, center zemlje, direktna povezava med nebom in zemljo. Ta kamen je imel tako lepo energijo, da enostavno si se mogel zveliti gor na njega, ma tudi cel dan bi lahko tam ležala. To je tako lepa energija bila, ne vem, res čudovita. Ampak nasplošno, ta lokacija, ta je bila, ne vem, mogoče sva bila ene 3 ure tam, čudovita. Mislim, zame je bila to najlepša lokacija, kar sva jih doživela. Ta temp, ta piramida, ki je ta stopničasta zgradba, ki sega, ne vem, kako jim reči, zigurat, nekaj tako tanzga, iz časa Mezopotamije, 3000 pred našim štetjem, kjer so istočasno nastala na različnih koncih sveta, so se pojavlja ta stopničasta zgradba, ki je ko piramida. Nekje sem zasledila, da celo, ker okrog te zgradbe so našli ostanke takšne mračne, med temi ostanki so bili tudi kipci, ki so imeli perforirane dlani in prsi, kar namiguje, da
mogoče celo kakšna boginja živela tam. V glavnem nekako usmerjeno na, na to žensko energijo. Tle zraven, ker stojim zdaj, je pa daritveni kamen, ki je ogromen. Ob straneh ima tudi neke kljukce. Ja, kot za prejem. Kaj so darovali? Koga? Koga? Ne vemo. Koga? Koga ali česa? Ne vemo. Je pa zgodba naprej, da ko smo šli na vrh, zraven je še ta velik menhir, megalit, ki si ti zmeril tudi energije. Ne? Ja, ogromne so povsod. Lahko tlelih dve besedi. Okvirno energijska vrednost človeka je tam okrog 7000 bovijev, to je ta skala po tem francoskem fiziku, 7000 do 15000, odvisno od človeka, v običajnem dnevnem ritmu. Ko priješ na te lokacije, je energija lokacije, megalitov in drugih stvari, par 100000. Se pravi, se lahko predstavljaš, ko si ti na taki lokaciji, ko se povežeš, vsa ta energija, ki je tam akumulirana in ki se širi, in jo lahko sprejmeš, koliko zdravilnih enot teh bovijev ti lahko tam počrpaš, če si za to odprt, pripravljen in če hreš s tem namenom tja. To ni čudno, da smo tudi tle pustili vse plane za naprej in ostali tle toliko, da te kar potehne. Mimo grede v ozadju je pa to, kar so tudi našli, naj bi bila hiška od enega vrača. Našli so ostanke, kot da se je zagorela in so zbežali in pod temi ogorki so našli razno razne predmete, elemente, da je ten navednicah čarovnik, ki je opravljal razno razne rituale. Pečeniki. Ali pa pečenik, ja, karkoli, pa zdravilc, v glavnem en tak. Ja, in to, ko smo šli tako okrog, na koncu se povzpneš na vrh, ker ta zgradba je bila, tako ko je bila tista prvotna slika zgrajena, prvo je bil sam en del obzidje in en del, se pravi obzidje, znotraj je bilo pa napolnjeno zemljo in ta zemlja je bila rdeča. Zdaj neko simboliko sem sicer našla z menstrualno krvjo, kar spet vleče na žensko energijo, na to pa, da so dozidali še en del, kar je v bistvu še bolj te dvigalno direkt k nebesom. Ne? Ta stik z kosmosom si bil še toliko bližemu. In ko sva se vsak posamezno ločeno povzpela tle na vrh, te lokacije je občutek res, kot da si že z eno nogo proti nebesu. V bistvu ni nič, ne? Je prostor prazen, pogled itak je čudovit, ampak ta povezava, ki jo začutiš, je pa neopisljiva. Ne vem, meni so spodi pri tistem daritvenem kamnu, nisem dobila nekih uvidov ali kakorkoli. Kaj sem prišla pa tja gor na vrh, pa se mi je kazalo v stilu, mogoče ti ne bo lahko za sprejet, ampak daritve so bile tudi krute. Tudi take, ki bi rekla, ma ne, sej ne tako, ne? V tem stilu in uvidi, ki so prišli tam na vrhu, sva si jih pol na koncu podelila, in so bili dost podobni. Se pravi, da vse te strukture nekako, ki jih imamo v glavi začrtane, da v bistvu nič ne drži, no, ali pa bolj malo. Da je treba marsikaj spustiti in nekako postaviti neke nove okvirje, kam se sploh primt. Pa brez okvirja. Ja, v bistvu vse to, že, kar nam je bilo predano med vzgojo, med samim razvojem in inštitucijo, kot so šole, vse je zgubilo nek smisel.
In v bistvu je imel tudi Peter dosti podobno. No? Ja, poleg tega, jaz sem se, ko priješ na vrh, imaš tist razgled, ki ti takrat ne toliko hane razgled, ampak odprtost proti nebu, ki ti da prav občutek gledanja v nebo in v višje sile in na tabo, sem se vlehu tam in prepustil in ne vem, samo od sebe iz mene začelo hoditi nekaj čudno petje, neznano, v nekem čudnem jeziku, toliko sem se sprostil in prepustil res zanimivi občutki in zanimiva situacija, ki jo velja še ponoviti. Ja, če lahko lih se pridružim, to si dobro povdarila, ne, te okvirje, oziroma, ko si ti rekel brez okvirjev, jaz vidim, to sta tako dobro izpostavila, ne, se pravi, en del, koliko se lahko res napolneš na teh krajih, ampak tudi koliko lahko razpustiš bremena, ki ga sicer težje, ne, tudi to ti kraji omogočajo, ne, da ko prideš posebno stanje pa na posebni lokaciji, kar naenkrat se ti iz tebe nekaj razpusti, ne, si prost, pa si lahko ne vem koliko časa tu nosi v sebi in se nekaj puf, pa kar gre, se kar odpusti. Ja. Občutek blaženosti pride. Ma prav lahkotnosti tudi. Ja. Po eni strani se razpustiš nekega svojega bremena, ampak hkrati pa tudi tisto okvir, ki si ga prej imel, ni več tak. Ne? Ti ta obisk omogoči, da imaš eno širšo zavest. Tudi, ko prideš domov. Ja. Sploh to, ko si rekel zdaj, ko prideš domov, ker sem rekel, koliko časa bomo rabili, da pademo nazaj v stare smernice, ne? In tram življenja. In je bila prav ideja, joj, kako bi šel jaz živeti voc na vikend, ker ni nič, ker živiš v stiku z naravo, si povezan z naravo, si svoboden. Nekako sem iskala vse to, kar sem doživela na tej sredini, kako upeljati v vsakdanje življenje. Ne? Ampak je treba vse obrniti. Ja, to si pa hodila dol sredinjo, veš. Ja, to moraš vzeti v zakup, ne, da te pol začne premikati. Je pa res bi priporočil tudi vama večkrat, ko mi komentirajo, ker mene to se tako zelo zanima, ne, če grejo na taka potovanja, da se še vračata, to potrjuje preko telepatsko, preko meditacije, ali tudi ko si imela to izkušnjo z on-chantingom, da še lahko, ne, tudi vama, Sardinija, da še sporočil nadaljavo. Bomo sigurno, ker je ostala zapisana v nas, kar ja. Močno. Ja. No, tudi teh negativnih ionov, tako kot je zmero osmanagi, če pa je tle ogromno, ne, tako da ti pač čistijo viruse, bakterije, s tem dvigujejo zdravje in vas ta elektrosmog in vse, tako da je tudi fizično, ne? Tudi, ja. Še ena zanimivost, ko smo krok končali in smo se imeli zavrniti, če sem vedno našel na sliko, ker sta tista dva kamnja velika, omfalos, okrogla, evo tu, mi smo naredili ta krok, ja, okrog. Po levi strani. Ja, po zadnji strani. In po tej strani se. Ko sem prča jezdil tu, sem začutila, da na tam ta mali kamen, odvržem vso odlečno energijo, ki je mogoče preved zame, oziroma kar je ta kraj mi dal in je nek višek. Tako sem jaz to začuta in sem nekako sprostila, da je šlo v zemljo preko tega ta malega kamnja. In pa jaz sem lahko šel. Odlično. Peter je pa rekel, da nam je čala glava, še en cajt pol. Ampak jaz predlagam, da se še vračata. Lej, to je taka sveta točka in element na lokaciji, da se lahko razvijajo različne meditacije in telepatsko prideš spet tja za različne namene, ne? Čisto zdaj tukaj, kjer funkcionirata spet. Ne? In ti lahko lokacija pomaga z različnimi meditacijami, da se vrneš tja in izvajaš meditacijo za različne kvalitete in ti kraj pomaga, ker imaš ta stik zdaj. Uh-huh. To je odlična priložnost. Ja, to je bila res krasna lokacija. Ena od mnogih, Ja, kak meni najlepša.
Oce, gremo naprej. Razen, če ima še kdo kaj za dodati, vprašati, se vklopiti, napisati na čet. Dobro. Ok, gremo dalje. Grob velikanov, tombe dei giganti, pravijo na Sardiniji. Spet uradna razlaga, ne, da so pokopavali velikane oziroma da je bilo grobišče, ampak mi gledamo te alternativne resnice, ki kažejo povsem drugačne stvari. Časovno so nekje v času pod Murage, se pravi cirka 4000 let stari, in so imeli podobno funkcijo kot Murage, da dejansko neki zbirajo neko energijo, neki ustvarjajo in neki doživiš. Drugači kot v Nuragih, drugači kot na piramidi Monte da Kodi. Vsak je imel svojo funkcijo. Je pa zanimivo, da zmeri so bili zelo blizu tudi ostali, eden drugim. Ne? So bili take lokacije, kjer je bilo eno, drugo, tretje in četrto zelo blizu. Takih je na Sardiniji danes preštet cirka 700. Sigurno, ko je bilo več, te so se verjetno malo težje ohranili, koha zamikil en tak kamen, kam odpeljil ali kakorkoli. In tudi se lažje verjetno podrejo in porazgubijo kot nurage, ker so višje, večje konstrukcije, tudi 28 metrov včasih. No tle, na tej lokaciji, to je Montes Abe, ta je bil prvi, ki smo ga obiskali in smo že takoj videli, da je nekaj posebno. Pravzaprav bila to prva lokacija na Sardini, ta zelo blizu letališča v Albi, mimo grede, ki smo jo obiskali s tako tematiko in nas je takoj prevzelo. Ja, v bistvu to so... Oni jih imenujejo grobnice, ne, kar naj bi ločile naš svet od sveta mrtvih. V bistvu so imeli zelo močno povezavo med obema svetovoma. Sem pa zasledila prav zdaj, ker sem v kontaktih, ko smo najeli eno vodičko, da nam tudi malo energijsko kakšno skrivnost pokaže na Sardini in je rekla tako, da so imeli prav zdaj za časa za dan mrtvih, kako imajo še zmeri te navade ohranjene, ki so segajo daleč nazaj, da se je na noči na 1. november pač pustilo na mizi, na krožniku ali v kozarcu, se pravi zapitati pa za kaj pojest, najljubšo hrano oziroma pijačo pokojnikov. In da so na tak način ohranjali stik z drugimi svetovi. Pač to je ena ta močna povezava obeh svetov. Ne? So pa noter, znotraj teh tomb, zelo močne spet ti negativni joni. In tako kot je meril, jaz mislim, da je to informacija do Smanagiča, sem pa sigurna, sem že malo pozabila, da je enota za meritev, mislim, da 1000 enot na kubični centimeter je neko povprečje, tle pa dosežejo 5000 enot na kubični centimeter, kar pomeni, da je to že za zdravilne namene. Tako da tle so opravljali razne zdravilne rituale. Ja, poleg tega, da je... se govori, da je to bil nek portal v onstranstvo, je tudi ena teorija, da so tle gojili kult zdravljenja in prakticirali tako imenovano terapevtsko inkubacijo, med katero so doživljali sanje čez 5 dni in 5 noči, se pravi, so padli v tak globok spanec. Tako da sigurno ena taka lokacija, ki je pomagala pri zdravljenju in pri povezovanju z onstranstvom. In še dodatno, ne, to je zdaj slikano, ena taka panoramska slika iz središča tega groba velikanov. Zakaj iz središča tle od spredi? Zaradi tega, ki ena od meritev pravi, da se poleg močnih energij v notranjosti, kamor ste videli prej, da sem zlezel, jaz rekem, grem pogledati tudi blizu, da so močne energije tako noter, kot zunaj v tem središču in si ti megaliti, ki so okrog,
zbirajo in oddajajo energijo proti središču. Se pravi, še ena priložnost, da se tam usest in doživeti nekaj še v tem smislu. Ne. Pol je, ko smo to občutili in doživeli, ni bil edini, ki smo ga obiskali, nas je potehalno še na sosednji hribček, tle je Castello di Pedres iz 13. 14. stoletja in te prav oddaleč že kliče, da greš pogledat in se pospeš na vrh, kjer te spet pričakajo romni megaliti in veliko zadoživeti in veliko zavideti. Taki razgledi čudoviti se pokažejo. Mi smo v bistvu prej bili patli od spodi levo ob vznožju ta hribčka, kjer je ta Tomba dei Giganti. In tudi ostali hribčki v okolici kar kličejo, da prideš pogledati in razkovati vse te kamne, ki jih vidiš že oddaleč. Po smo obiskali še enega, ta je že na Zagrade, Sena je Tomes, ki je estetsko še bolj zanimiv, ker mu ne manjka tisti osrednji kamen na sredini, tam je ki je postavljen v sredini in je tle zelo lepo začutiti. In, probal sem sicer zlezati tle noter, ma sem ostal ujet v sredini, tako da sem prišel. Marjetka, si hotla kaj reči? Se vklopila. Jaz sem jo pomutil, če je slučajno se je ponesrečilo. Kot pravimo, če imate kaj za komentirati ali vprašati, lahko tudi tekom predavanja. Ne? To je noter bilo, sem sicer tudi tle veru malo energije. Okay. In pol je pa v bližnji okolici tudi Tatjana nekaj začutila. Ja, po poti nazaj, v bistvu od te grobnice, te avtomatsko kar samo povleče. Ti kamni, ko smo štartali, so na eni rekli, pa ja ne boste še gledati samo te kamne. Ne? In v bistvu prav ti kamni so dali nam največ. Ne? In je prav bila povezava, se pravi, tu je na desni strani ta veli kamen in kako začutiš povezavo s tistim tam malim, tam ob strani vmes grmovja, ki sicer je zadnje čase namenjen bolj za odtočiti. Ampak energija je bila pa tam krasna. Pravo začutiš komunikacijo. O, sveti vodnjaki, tle prijemo zdaj do kulta vode. To so kraji, ki so bili posvečeni čaščenju vode in vemo, da v vesolju so prisotni štiri elementi, voda, zemlja, ogenj in zrak in voda je eden od teh štirih in po tradicionalni kitajski medicini in feng shuiju je voda tudi najmočnejši in element, se pravi ženski. Voda je simbolizira božansko rojstvo ali pa tudi smrt. In prav te prispodobe lahko najdemo marsikje, ne, že dolgo let nazaj in pa tudi v današnjih časih, recimo preko samo sveti krst. Sveti krst, ko te oblijejo z vodo, ne, in je ta simbolika novega rojstva in v bistvu istočasno tudi očiščenja. Ne, ko imajo. Ampak voda se pojavlja v ogromnih ritualih, v obredih, ki so v tistih časih potekali kar po celem planetu, bi lahko rekli. In ta, so pa tudi neke legende v Sardiniji, ki veljajo sicer bolj nekje v središču Sardinije, bolj nekje tam v centru, namenjene vodi in sicer, zdaj se ne spomnim točno katerih krajih, ampak da je v nekem kraju, kjer je določena cerkva svetega, ne vem katerega, in ta sveti ima zvonove,
in matere, ki so imele otroke z težavami z govorjenjem, so šle do tega svetnika, so natočile vodo v te zvonove in potem nek ritual in potem so dale otrokom pit to vodo, da se da jim je pomagalo odpraviti govorne napake. To so legende, zanimive, tipične za osrednjo Sardinijo. En tak zanimiv še, da so se to svetem Lovrencu, če se ne motim, spuščali po travniku zjutraj, po rosi, za odpraviti kožne bolezni. Tako da povezave z ritualom, z vodo, jih je ogromno, imajo pa tako nekako tri različne kraje in sicer so to so sveti vodnjaki, kjer je izvir, kjer je podzemna voda, sveti izviri, kjer je pač izvirska voda in eno so nurage, kako smo že na začetku rekli, vsak nurage je imel podzemno vodo znotraj njega. In tudi, ker je te koničaste oblike nurage, je to še ta oblika pomagala, da je potiskalo vodo na vzgor ta sila. Ne? Tako da, ja. No, ta je ta prvi, ne? Ja, ta je prvi, ta testa. Smo ga prvega obiskali, ta sveti vodnjak. Pri temu je videti ta zidek, ki ga vidimo, kako gre okrog vodnjaka, je dejansko je kanal za vod, so skrle, ki ga pokrivajo in gre tle dol pol naravno sproti vodnjaku. Ta ima tak sistem, da je tle gor bil zgleda izvir in je voda pritekala noter. Zdaj ta pri tem svetem vodnjaku smo ga se tako očaril že v prvo, da smo ga dvakrat obiskali. Tudi ko greš recimo ritualno noter, začutiš vse sorte stvari in vse možne stvari lahko tam doživiš. V prvo, ko smo bili, pa smo prišli že pod večer, je bilo že mračno, ta slika je tista prva obiska. Ko sva prav oba začutila tak neverjeten mir, sej tudi v drugo, ampak ko se v prvo se srečeš s tem mirom, te kar pokliče, da se usedeš tam na zidek ob strani, vidimo tle okrog je bilo prav sedišče, zelo očitno narejeno že v času, ko so ga naredili. Mimo grede je datiran cirka 1000 let pred našim štetjem in jih je na Sardeni cirka 100 takih svetih vodnjakov. No, ko smo tam se usedli, je kar si začutil tak mir in da je lokacija že čista. In potem sem se malo pozanimil in sem videl, da hodijo tja delati meditacije in raziskovati energije, se pravi, hodijo tam ljudje, ki se ukvarjajo z energijami in z zdravljenjem. Tako da smo se kar tam usedli in avtomatično začeli pet, tam se de. Sveda tudi jaz sem šel noter malo raziskovati in meriti energije. Tudi voda je noter, ki ima izjemno visoko energijsko vrednost. Naslednji kompleks pa je Santa Cristina, ki smo ga pol tudi obiskali. Imaš kaj, Sante? Ne, tisti ta prvi prejšnji vodnjak, ta je bil res, že sama oblika vodnjaka je v bistvu oblika ženskega spolnega organa. Ne? In prav čutiti to žensko energijo, ta mehkoba, voda, pretočnost, purifikacija. Tle je bilo tako prav milina, nežnost, umirjenost, prav taka tipična ženska energija. Malo drugače je bilo pri tem kompleksu Santa Cristina, najbolj znanih v Sardiniji. Kot sem prej omenil, redko pride osamljena stvar, zmeri so okrog še druge stvari in to je samo en del celotnega kompleksa na tej sliki. Je še nekajkrat toliko, je tudi murage v bližini, njih 10 minut hoje stran niti ne in še mnoge druge stvari, ki se jih je treba vzeti čas in ogledati in začutiti. Zdaj, ta vodnjak je nekaj posebnega, tudi zelo, zelo dobro hranjen.
Moramo verjeti, da dosti od teh vodnjakov niti ni še najdenih, ker so pod zemljo. Dejansko nekaj zemlje je bilo nad njim in tudi nad onim prvim, ki smo ga videli prej. Ampak, ko priješ sem in probiš se povezati z lokacijo in umiriti, jaz sem se avtomatično me potehano do tega kamna, tle desno, pri teh stopnicah in me potehano eno tako občutek, da se moraš umiriti, posvetiti kraju in se mu zahvaliti in ponižno pač prositi za to, kar ti ponuja. In tle sigurno so tudi v preteklosti imeli svoje rituale, niso šli kar direktno, ko zdaj turisti pridejo tja in grejo dol po stopnicah, pogledati se, poslikati nazaj ven. Sigurno so imeli že obred pred vhodom in potem, ko so šli tudi noter. Na drugi strani stopnic pa je še ena taka zanimiva stvar, ki ko je pogledaš od blizu, vidiš noter na dnu vodo, se pravi z vrha, bomo videli kasneje, ko bomo poslikali od znoter, bomo videli to odprtino na vrhu, ki ima tudi seveda svojo funkcijo. Jaz, ko sem prišel prvič do teh stopnic, po času, po časnem koraku in probu začutiti energije, prideš zraven z enim takim velikim strahospoštovanjem. Ne veš, kaj te čaka, ko greš noter in noter je tema, in enostavno se pol prepustiš in vam zdaj pustim v tišini pogledati filmček, ki sem ga posnel, ko sem šel noter. In se predstavljate in predstavljamo, kako so v preteklosti z rituali šli v ta vodnjak, ker je imel določene funkcije, seveda ritualne povezave, verjetno z nebom, zemljo in povezano tudi s položajem sonca, kako bomo videli kasneje, bo dam zdaj ta filmček. Kakšni občutki sebni. Sigurno je tle prisoten element ne, purifikacije, noter je voda, so noter neki deli in ko so se obrali, ste videli, kako zasvetli, posvetliti sta svetloba zuni, ko greš ven, pol čist. Ne. Ja, zelo moramo biti pozor. Transformacija, ja. Ne. Ja. Tle lahko smo pozorni tudi na druge stvari, recimo na te stopnice, ki so obrnjene po narobe, ne? Je ena taka simbolika, ki je tudi pomembna bila pri ritualu povezanost z neko dvojnostjo in ta svetloba, ki prija z vrha, ki je imela svoj namen. In tako se obrneš, ko vidiš luč na drugi strani, ko si čist. No, to so pa ugotovili v današnjih časih znanstveniki, ko se probamo učiti in ugotavljati, kaj so bili te stvari in kakšne namene so imeli.
vidimo, da vsako enakonočje posveti sonce dol po stopnicah direktno in vsakih 18 let in pol posveti polna luna skozi tisto odprtinco na vrhu. In kaj se zgodi, ko smo mi tam takrat, v bistvu najdemo tak simbol samih sebi, obrnjeni po narobe, več simbolike tle, ena lahko rojstvo, ne, ker se rodimo podol, pa lahko drugi svet, vprašanje kaj, in najdemo tudi take slike, ko smo v tem času tle. Tako da ena taka zanimivih stvari, ki se imamo možnost poglobiti v te raziskave, veliko je dan danes raziskovalcev, ki ugotavljajo in pravajo začutiti, kaj so takrat tle delili in kakšne simbolike in namene je imel vse ta kraj in tudi drugi, ne, sej ni edino ta tak. Ja, tiste stopnice, ki jih je omenil prej podol, je praštevilo in 7, 11, 13 so števila elementi svete geometrije in v celotnem tem sklopu vodnjaka je uporabljene ogromne te svete geometrije, ki v bistvu amplificira energijo. Ne? Jo, fajn bi uveja. No, še eden je, ki pa ga nismo videli, je pa nekje v središču, bolj proti središču Sardinije, s tem pjesu. Ti veš, ja, tu, v bistvu ga nismo obiskali, to je pa nek v bistvu prototip svetih vodnjakov, ki pa ohranja vso svojo morfologijo, ne, se pravi, da je zgradba taka, kot je bila, nekaj dosti več o njemu. Pa ne vemo, je pa zdaj res prav prototip, ko nismo pa tam bili, da bi kaj začutili. Tako na kratko okrog teh svetih vodnjakov, ne, obstajajo tudi študije o postavitvah teh in vodnjakov in drugih megalitskih struktur na Sardinji v povezavi z ozvezdji. Si rekel, Robi, že v štartu, gospod Gržan je tudi v Sloveniji najdel take povezave, če kasneje kaj več okrog tega. In Sardinija ima tudi ogromno gozdov. Z najeli, ko je reka Tatjana, Smojno vodičko, ki nas je privedla do enega taka svetega gozda, to je v bližini mesta Arzakena, ampak tam smo se še nih 15-20 minut vozili po cesticah in še nih 10 minut noter po gozdu, do te lokacije, kjer nas je za čuda čakala cerkvica. Ogromno takih situacij najdemo tudi pri nas, cerkvice sredi gozda ali pa na hribčku na samem. Tu se pokazatelj, da tam neka posebna energija in da so tudi cerkve kasneje gradili na teh lokacijah, ki so jih že domačini prej poznali kot zdravilne ali pa posebne. Ta dva kamna označuje ta, vsaj tako sem jaz začutil, vhod v ta sveti prostor in seveda tudi leva slika ne sme manjkati tudi zdravilni zver v bližini. Veliko takih zanimivih pojavov najdemo na Sardini in v tem svetem gozdu, pa tudi en tak megalit, kot je ta tako ogromna skala, ki je bila točno obdelana z vseh strani. Vidimo take kanalčke, ki so bili izdobljeni. To pa zato, vsaj tako je razlagal ta fant, ki je tako začutil ta prostor, da so z polivanjem po vrhu zalaufali sistem, tako da je voda tekla z vrha proti dnu v zemljo in se tako aktiviral energijski sistem širšega območja v zdravilne, meditativne namene. In to smo pravili tudi pri tem, kam začutiti. In so res posebni momenti, posebne energije. To je tudi videti, da je človeško delo, da je zvrtalo ta kamen. In Tatjana je tudi začutila eden od možnih namenov, zakaj je tle ta lukenca, je tle na levi sliki, ona sedi na tistem kamenčku.
Ja, v bistvu ta kamen je prav nasproti tega velika, kjer je imel Peter roke postavljene vor. In ko sem se tam usedla, je za mojim hrtom, za tistim drevesom, so še eni taki veliki kamni in že prej sem hotela iti tam zadje, pa nekako mi je rekla, da tja ne hodim. In nisem šla. Ta kamen, pa takoj, ko sem se usedla, sem začutila, kot da bi mi energijo vso odvečno, akumulirano, neuporabno, umazano, kakorkoli, energijo pobralo ven in skozi tisto majhno lukenco jo potegnilo ven v podzemljo in za tiste kamne jo dalo ven in tam nekako transformiralo. In istočasno je pa prišlo, to je bila nekaka element vode in pol pa se je pojavil element sonca, ki je pa napolnil prostor, tako tam, kjer sedim, je v bistvu luknja in celo tisto luknjo je napolnil svetlobo sonca in vse, kar je bilo oduzeto, zapolnil, tako da je bilo spet polno. Spravi, čiščenje in polnjenje. Tudi zatem smo napravili tudi en obred. Vsak je mogel najti svoj simbolček v naravi. Jaz sem najdel to leseno palčko. Naši predniki so ji rekli ašura, dobra ašura, ker je imela lepe oblike, oblika kače. In Tatjana si je najdla en poseben kamenček v bližini. In vsak svojim predmetom smo šli v to posebno sveto jamo, tudi ena simbolika zvrha, lahko razne, ko se reče, vizije, kaj vam kaže slika. No, greš v to jamo in tam smo opravili obred tudi z zvokom in eno tako čiščenje stvari, ki jih smo jih začutili, da jih moramo ščistiti. Ja, v bistvu je šlo za tipično sodelovanje z štirimi elementi, voda, ogen, zemlja, zrak in preko vsakega elementa tudi pripadajoča čustva in pa zvok. Ja, tle na koncu, ko smo prišli ven iz jame, smo pa vse te naše daritvene predmete odložili v to veliko skalo, kamor si si zbral, tam si pusto. Ko smo šli še malo više na razgledno točko, izjemni razgledi, povezano z naravo, širna narava, res brez meja in zanimive... Tako nek zmaj, ne? Ja, res zanimivi pogledi na vse strani. Center Sardinije, Strgono, Italijani jim radi rečejo italijanski Stonehenge. Radi se celo pohvalijo, da je njihov bolj pristen, ker ne pobirajo vstopnine, ker so samo postavljeni. In tako, ko smo rekli v začetku, da so te civilizacije puščale odtise v kamnu, baje so našli v teh kamnih cele zemljevide neke kot neke pike, ki so bili postavljeni in pa tudi naj bi bili obrisi obrazov, pa je nekih za takrat pomembnih ljudi, kaj se prenašalo preko kamna. Je pa ta del še popolnoma narazen. Samo sekunda, Karin javlja, da Aleksandra čaka, da jo sprejmem. Namreč, kar nekaj ljudi čaka, da jih sprejmem, meni pa sistem nekaj trokira. Tako da boste mogla ponoviti predavno. To nek posneto. Sam sekundica, ker jaz to zdaj delam že dobre pol ure, jaz sem mislil, da s tem Zoomom že zadevo obvladam, ampak včasih on nekaj z vstopanjem novih nekako nekaj zapira. Ja, aha, zdaj je Vesna, tako da to čakajo zdaj eni že skoro z začetka. Vesno smo vključili, Aleksandra pa ne pride noter. Jaz ne vem, ali on ima kakšne filtre, ali si sam nekaj zamisli, da Aleksandro ne bo spustil Vesno, bo jaz ne vem, kaj si zdaj zamislil.
Karin, kako pa ti veš, da Aleksandra čaka? A je tebe klicala po telefonu? Dobro, ja, to jaz trenutno ne vem. Nekaj se pač dogaja. Kar izvolite naprej. Ja, Tim & Hair je največji, ki je postavljen na sredini, tega sicer si nismo šli ogledati, je visok 4,5 metra in gre še 1,5 metra v zemljo, tako da ogromne ne, veličine. In spet neke meritve, ki jih je izvedel Osmanagić na podlagi meritve te življenjske energije, je 20% tam, kjer je v bistvu zemlja, površina zemljasta, 25% te življenjske energije, kjer je travnata površina, 45% energije, kjer so megaliti, okrog njih in na njih, 55%, kjer so norage in človek naj bi imel 55 do 59. In z tega je povzel zaključek, da so kamni. Ok. Ja, zdaj lahko postavimo neko logično domnevo, da kakšna je verjetnost, da je ta postavitev kamno na neki energijski žili, ne? Ja, usmerjeni so proti, zdaj mi je ušlo ali vzhodu ali zahodu, v vzhodu, kjer vzhaja sonce. Ja. Mislim, da jih je okrog 200. Nekateri so še zmeri zvrnjeni, določene so dvigalni, jih postavili. Ja, dosti stvari na sredini je ni v originalnem stanju, seveda so stari nekaj tisoč let, ampak tudi bomo prišli kmalu do ene od teorij, ne, da se je zgodila neka apokalipsa v nekem času in ogromen tsunami, ki je to prekril, prevrnil in tudi prekril zemljo, kot sem prej omenil, so nekateri nuragi prekriti z nekaj metrov zemlje in tudi te sveti vodnjaki. Zdaj, ob cesti, ko se voziš po Sardiniji, naletiš tudi na ene take piramidalne hribčke, ne? To je bivši grad na tem hribčku, v bližini tega pa je tist murage, ki smo ga videli v prvo, tisto sliko Barumini in tam je ta največji, najbolj obiskan. Ampak večji kot je in bolje obiskan, težje prideš do svojega mera. Mi smo imeli srečo, da vse, kar smo obiskali, smo bili več ali manj sami in smo si lahko vzeli naš čas, kjer je bolj turistično, tam pa vodene glede in se težje ustaviš, kjer bi rabil. No, še ena stvar, ki je na Sardiniji zelo zanimiva, to je ena od lokacij, od teh petih lokacij na svetu, kjer so najdlje živeči ljudje. Se pravi, veliko starih ljudi je tam v srednjem delu Sardinije. To so potekajo razno razne raziskave, zakaj je tako. Zdaj eni od vzrokov so te okoljske značilnosti, življenjski stil in prehrana. Sardinci pa pravijo, tle lahko preberete na hitro, s čim se več ali manj prehranjujejo. Za njih je zelo pomembna družina, ki je na prvem mestu, spoštujejo starejših in veliko hodijo. Dnevno kozar za dva rdečega vina in veliko se smejo. Evo, to je ta njihov recept. Je tudi ena oddaja na Netflixu, če bo kdo pogledal. Je en znani hravc, še že kliče. Da, Kefran. Ja, te poznaš, ki je lep. Je nekaj... Naredim prispevk, je šel prav v Sardinijo te vasice pogledati, ki so značilne, da so najstarejši ljudje in raziskoval, kakšni so vzroki. Mi smo se prav tako odločili skozi, da probamo začutiti lokacijo in kaj je vzrok. Poleg tega umerjenega življenja, ki ga tam imajo na podeželju in domače hrane, smo takoj v prvi vasici opazili eno poleg teh stvari, ne,
ki so tam značilne. Smo opazili eno ženičko, tle poslikla Tatjana, ki je ogledalo od avta. Tam je ena ženica ob enemu izviru in je točila vodo. In sem šel do nje, sem prašal, kako da toči tam vodo, je rekla, da vsi hodijo tam po vodo, da oni to vodo pijejo, pač ti, ki živijo blizu, grejo tle po vodo, tisti, ki so z druga konca vasi, grejo do drugega izvira in dejansko oni uživajo to vodo. In je prva stvar, ki se nam je pokazala, ni bilo skoraj ljudi v tej vasi videti zunaj, ta ena redkih, celo edina, in je tam si točila vodo. In je takoj pokazalo, da je mogoče v tej vodi kaj posebnega, zanimivega. To so še tri taki zveri pri ostalih vaseh in tudi med njimi so ti zveri. Vse te zvere sem seveda tudi jaz izmeril radiestezijsko, poleg tega, da imajo izredno lep, čist, dober okus, imajo zelo visoko energijsko vrednost. Če imajo, ne vem, če ima, prej sem govoril o bovih, ne, koliko ima človek, tam 7000 do 12000, voda iz pipe ima par tisoč bovijev, to pomeni, da nam nič ne dviguje energijska vrednost, sama energija vode, prav je, da jo pijemo, ne, ker jo rabimo. Običajna izvirska voda v Sloveniji ima okrog 25000 bovijev, se pravi že več kot samo človeško telo in že pomaga jo pit. Ti tle pa imajo cirka 10-krat toliko kot naša običajna. Tle je okrog 250000, 350000 bovijev, se pravi izjemno visoka kakovost energije teh vod, ki se jih splača pit, analizirati, sprovati. Se pravi, ena od naših ugotovitev je tudi ta, da poleg njihovega življenja, njihovega sira, mleka, žganja in vina in umirjenega življenja, da ker uživajo to vodo, sigurno tudi to vpliva. Tudi se poslužujejo tega, da hodijo po izvirsko vodo in ne vodo iz pipe, ne? Ja, sej, pol bomo naredili usporednice tudi z našimi kraji, bomo videli, da tudi naše vode so, če jih poznamo, so izredno močne in blagodejne in zdravilne. To pa samo za intermedzo, tle je bilo toliko koromača, zgore in spodi, fiki dindija, jaz ne vem, ko se reče po naše, ti sadeži na kaktusu, ki se pač jih je, normalno, ne? Mrmelado. Tudi, ja, se jih dobiš pa na trgovini, pa jaz so drani. Ne vem, ko se reče, pa ti sadeži, ki mi da se jih nismo pojala, Korbecolo, navadna jagodičnica. Zelo dobro, moram reči. Ja, jih našli in ko so na meni rekli, da so užitni, smo jih tudi probali. In so po celi Sardiniji, kamor greš, poleg vidiš povsod. In ko veš, da jih lahko ješ, je toliko boljše. No, ena od zadnjih stvari, ki so pritegnile našo pozornost, so pojoči kamni oziroma vrt pojočih kamnov. To je pa last domačina iz Sardinije, Pinučo Šola, ter je že umrl, ampak on je imel zelo rad kot domačin, je imel rad kamne in jih skušal razumeti in se z njimi probil pogovarjati. In ugotovil je, da pač če udaraš po njih, dobiš zvok od udarca. Kako bi on dobil zvok od samega kamna, je bilo njegovo vprašanje in ko je šel rezati te velike skale, je prišel do mnogih ugotovitev. Hkrati mu je bilo hudo, ker je toliko imel rad ta kamen, da mu je bilo hudo ga rezati in raniti, ampak vedel je, da tudi ko prežaga kamen, se s časom on zaceli, se začne poseben postopek tudi celjenja kamna. Tle je en kratek video, kako je ugotovil, da kamen ni trd in vibrira in je dejansko mehek. Če boste pozorni, boste videli, kako se premika. Se pravi, ni tako trden, ko smo mislili in
ker rečejo, da imaš kamen na mestu srca, vidimo, da je kar prožen in tudi prijeten. To je pa zvok, ki ga da kamen. Pravi, zelo nežni zvoki, odvisno koliko globoko je urezan, ampak zelo, zelo nežno se da po njih igrati. No, mogoče, jaz sem dobil tako Ja. Zaznavo. Kaj pa, če bi recimo bil kozmogram, ne? Veš, pa bi v vzorcu kozmograma pol zvok oddajal en poseben ton. Aha. A, sigurno? Ja, lej, smo ti dali idejo, ne? Še tata je malo, ni tako dobro šišet, ker je lih šlo eno letalo, ma zavijo, da tudi s prstom zelo nežno se da po njemu igrati. Ko je na harfa, ne? Ja, ja. Tle pa imajo v bistvu v sredi postavljeno ognjišče in sicer zaradi nekih ritualov, šamanskih so rekli, kjer izvajajo žganje kamnja, ne? Ja, tudi. Poleg tega pač te obredi za povezovanje z zemljo in z božanstvi. Hkrati pa je skušal ustvarjalec predstaviti, da tudi kamen ima kri, da je živ in ob žganju je prav videti, kako je iz njega teklo, oziroma tekla kri, kot je on rekel. Tako da ta delček je bil tudi tako zanimiv z tega zornega kota. Eno od vprašanj, ki smo ga dobili o Sardinji oziroma od teorij, je, da mogoče tudi zaradi vseh teh njihovih civilizacij in takšne zgodovine, da je mogoče celo bila to Atlantida. Neki teoriji je, ki jo o tem raziskuje in več je teh znanstvenikov, ki iščejo ostanke Atlantide tudi na Sardinji. Tudi eden teh zelo znanih ameriških režiserjev, James Cameron, znan po Titaniku in po Avatar in tako dalje, je napravil dokumentarc Atlantis Rising, lahko ga poiščete tudi na spletu, kjer raziskujejo, ali je tudi Sardinija mogoče povezana z Atlantido. Vemo, da je veliko lokacij bilo in je pod vodo še zanimivih in vemo, da je tudi prekrita Sardinija z nekaj metrov tudi materialov, se pravi, podobno kot se je zgodilo z Atlantido, ko je prišlo do nekega hudega dogodka in je izginila ali pa se potopila, je tudi tle verjetno naplavilo oziroma preplavilo del ali pa celotno Sardinijo v nekem davnem času. To je bilo o Sardinji, ne? Smo rekli Robi, da bomo probali na koncu potegniti še kakšno vzporednico tudi z našimi kraji, ker najdemo tudi pri nas ogromno, ogromno povezav s predniki, z energijami in s predniki. Ja. Kaj bi povedala, že? Gremo kar naprej. Ima kdo kakšno vprašanje še o Sardinji, preko gremo lih na hitro pogledati, če je kaj pri nas? Ne? Lahko pišete tudi, ali pa bomo na koncu. No, pri nas tudi najdemo megalite, megalitski krogi na Krnu, naprimer,
je ena od takih lokacij, ampak ni edina, več megalitskih krogov najdemo v Sloveniji, kjer so imeli podoben namen kot megaliti in megalitske strukture na Sardiniji. Opazovali so nebo z njimi, letne čase in tudi zdravilne namene. Svete izvere najdemo, to je slika z bližine Kobarida, kjer je bil v času pokristijanjevanja uničen in pred nekaj leti ponovno se je oživel. Zdravilni izviri, takih imamo res dosti, prej sem omenil o zelo kvalitetnih vodah na Sardiniji. Tudi mi imamo, če pogledam v Posočju, imamo zdravilne izvire s par 100 tisoč boviji zdravilnih enot energije. Tak je tle na sliki, je pa svetovni prvak v dozdaj izmerjenih, to je grofova voda pri Tolminu, ki ima celo 2 milijona bovijev, se pravi dvakratna količina od lurdske vode, ki ima 1 milijon bovijev in je dokazano zdravilna. Imamo svete jame, v katerih so naši predniki, staroverci, opravljali obrede in še danes jih najdemo veliko takih jam, ta je v bližini mosta na Soči in veliko megalitskih struktur tudi pri nas najdemo. Ta slika levo zgoraj je kuščar, je kamniti kuščar pri Črnem Kalu, pod njim je Sfinga pri Cuelu, na sredini so Gejdove skale pri Kobaridu in desno Gejinov pri Tolminu. Vse te lokacije so vredne raziskovanja in obiska. Mi smo jih tudi obiskali in tudi nekaj skupin tudi že pripeljali, da smo skupaj raziskovali. In da omenim še to Orionovo pot, ki je tudi že robil v štartu, kako so v preteklosti znali preslikati kar je na nebu, ne, poznamo iz krščanstva, kakor na nebu, tako na zemlji, sega ta rek že očitno dosti prej, tisočletja prej, ko najdemo ozvezdja dejansko na terenu. Kaj še reči? Na teh pohodih, ki jih tudi na določenih zdravilnih ali pa svetih lokacijah s Tatjano organiziramo, upravljamo tudi razne energijske vaje, energijske meritve, poleg turističnega dela, ki ga jaz obdelam, ima Tatjana tudi njen energijski del in skušamo začutiti, kaj ponujejo naši kraji od naših prednikov, starovercev, ki so sodelovali in živeli skupaj z naravo, ja, dejansko brez nje se ni dalo in se moramo danes tudi tega zavedati, da je narava tista najbolj pomembna stvar in mati zemlja, ki nam vse to nudi. Ena lokacija v bližini Gorice, v Soški dolini, kjer je smo en dan sedeli na tem hrebčku, kjer je ta cerkvica, dan je starovjersko svetišče in ko se povežeš s tem prostorom, sem prav začutil, kako mi ponuja, oziroma mi kliče, naj sprejmem vse to, kar ponuja. Prav v izobilju je to se ponujalo in takih lokacij je ogromno. Marjetka sprašuje, katere take dobre točke najdemo v Brdih. Tudi v Brdih jih najdemo. Eno smo tudi z Robijem in Karin, z Keblo, z solstici. Zimski solstici. Ja, tako, cerkvica svetega Andreja pri Kožbani, se pravi, vrhovje pri Kožbani je ena taka lokacija, kjer je prav tako postavljena cerkvica na samem in tam začutimo zelo posebne energije. Mimo grede, desna slika spodje je prav iz notranjosti te cerkvice, kjer najdemo tudi najstarejše freske v Goriških Brdih. Ampak takih lokacij je dosti, samo jih moramo znati najti, začutiti in jih pol pokoristiti. Tam nam ponuja non-stop narava vse to. Ja, čudovito. Jaz se zahvaljujem tudi, da sta vse te fotke pripravila, da smo lahko gledali ta filmček, ker je res tudi privlačno že sam gledati.
Predlagam, da bi to predavanje vsekakor ponovili tudi v strokovnih krogih, v turizmu, ker odpiramo novo paradigmo, tako da mislim resno. No? Hkrati pa jaz vidim, da tle so še velike rezerve, kakor jih ponuja Sardinija. Jaz uporabljam univerzalno meditacijo, se pravi, da ti kraji ponujajo poleg nekega sporočila tudi določeno meditacijo, ki jo tam odkriješ in razviješ in jo potem podeliš, tako da to še zmeri lahko razvijeta, da telepatsko gresta na te lokacije, ne, pa poskušata dobiti nadaljavo še, ker prostor je v stiku z vama in da še ponudi korist, ki jo potem lahko podelita naprej, vključujoč tudi z različnimi meditacijami za skupine. Jaz mislim, da je to tudi še skriti potencial, tudi tisti, ki nismo bili še tam. Se pravi, da poleg tega filmčka, jaz mislim, da bi bilo boljše tako ideja, ne? Da najprej grejo skozi ta vajen filmček, pa se seznanijo, pa tudi normalno, da te nekaj pritegne, dobiš nek stik. Pa se lahko prakticirajo tudi meditacije za skupine nadaljavo. Tako, če prav razumem, smo zdaj na temu zaključku oziroma drugemu delu in vabljeni, da pokomentirate. Lahko se zdaj tudi normalno vključite za mikrofončkom, pa karkoli, da lepo zaokroži. Dober večer. Roža je. Pozdrav, Roža. Dobro večer. Ja bi se htjela prvom redu zahvaliti što ste nas pozvali i ovako lijepo počastili sa krasnim putem vašim. I htjela bih vam reći da vrlo lako bi se priključili da nas vodite na taj način kroz meditaciju, povezivanje sa tim prostorima. Ja sam se vrlo lijepo mogla povezati. Ono kako ja vidim Sardiniju, odnosno meni, kako se je otvorilo, neku povezavu bi našla kroz tri stvari, kroz kozmičku energiju, preobrazbu i vodu. Znači, na početku ne mogu se sjetiti kako se zovu one strukture. Uglavnom, tamo sam vidjela znači, tu kozmičku energiju i u zemlji energiju crne boginje preobrazbe i uopće se ne čudim da su se dakle, tamo ljudi liječili. Obrnuto sam vidjela recimo gdje je onaj bil velikanov grob. Tamo se isto ta energija preobrazbe, ali čak za duše. A s druge strane, odmah ću ići na vodnjake, znači tamo sam vidjela da je u toj funkciji voda. Znači, s jedne strane, iako je vani nema vode, eterički se voda osjeti, ali kad otvori prema unutra, isto tako se u toj vodi ispod osjeti, znači ta povezava sa kozmičkim i da ta voda ima isto tu funkciju preobrazbe, dakle iscjeljivanja. Ono što mi je, i još ću se nadovezati na vodu, dakle u onoj čarobnoj šumi ili svetoj šumi ili već kako se zove, osim tih bića koja su tamo i tih elemenata, posebno mi je dojmila se opet voda i to kozmička voda. To su takovi slapovi kozmičke vode da je uistinu ne samo iscjeljujuće, nego i ne znam da se čovjek regenerira, obnovi, ne znam ni sama šta sve ovaj, tamo lijepo bude. Posebno me se dojmila isto tako ona piramida. Onaj tamo, ne znam šta je onaj krug megalit, šta li je, on je zapravo ulaz u jednu svjetlosnu piramidu, a
vrlo jaka duhovna prisutnost se osjeti, ali u smislu regeneracije, mislim, kako bi ja to nazvala, čovječe srce da može se podići na jednu višu razinu, na jednu duhovnu ljubav, i stvarno se tamo toliko posebno i lijepo čovjek osjeća u jednom posebnom svijetu, evo tak, sad sam se sve. Megaliti su mi oni menhiri, kako vi kažete, isto tako jako povećavaju energiju, i evo, mislim, imam osjećaj da imam poziv za Sardiniju. Eto, hvala vam. Uspeli smo. Eto, možda sam malo previše, ali vidite da sam oduševljena, da sam ušla. Ako planirate pojedinačno, dajte nam javiti, možda ćemo zajedno da idemo na ekskurziju. Super, super. Ja, hvala Ruža, hvala za komentare in vaše ugotovitve. Podobne smo imeli tudi mi, in ko smo se vrnili, te tudi Tatjana rekla, smo bili še en lep čas v teh energijah in v teh spominih. In tudi kasneje, te kar ali v sanjah, ali v meditaciji, ali pri om čantingu, te kar vrne tja. Se kar vrneš v neko lokacijo in debatiraš z njo. Tako da, ja, res, to bi brez zamere še enkrat res rad ponovo, da ker sta tak poglobljen stik doživela, samo še na novi ravni, v novem ciklusu lahko še zmeri razvijeta stik nadaljavo in se bo še marsikaj novega odprlo. Tudi v korist, da delita naprej. Ne? Seveda. Čudovito. Bi res prosili tako, da zaokroži, ker večkrat potem komentirajo po dogodkih, da jim je bilo malo žal. To je enako pomembno za komentarje, vaše zaznave, bodi si vprašanja, da res lepo med nami zaokroži. Kar izvolite. Lep dobro večer. Jaz bi se res zahvalila za tako lepo podane podatke vse in prikaz Sardinije. Jaz še nisem bila tam, čeprav me večkrat že mikali. Tako da to je res en tak izziv za naprej. Za vse nas, no. Res hvala lepa za tako podajo in prikaz. Super fotke, vse res je špilalo. Hvala. Hvala lepa. A si kaj, Vera, zaznala ti tudi tako kot druža, ker vidim, da smo vsi tako senzibilni, da dobimo že neke tudi zaznave preko tega predavanja. Ja, jaz sem eno tako kar globoko povezavo z, ko bom rekla, ja, z notranjostjo. To so res eni taki močni obredi, so se tam izvajali. Tako da večkrat me je prav, bom rekla, postavilo v tiš čas. A ne? Ampak po eni strani a ne, pač živimo, kakor živimo zdaj, ampak takrat je bilo pa tako povezano z naravo, tako povezano z vsak danom, je bilo to čisto običajno. A ne? Mi zdaj iščemo razne izzive, a ne? Da pravzaprav, da se znajdemo v tistem času, ampak to je bilo tako normalno. Oni so to živeli, a ne, občutili, in jaz sem imela tako prijetne občutke, enkrat me še celo odneslo, kot da bi plavala tam dol, neverjeten, zelo, bom rekla tako, pomirjujoče je vse to delovalo, se pravim, da človeka kar potegne, da bi šel kar dol. Res. Pa smo spet tam. Ja, res. Res. Joj, jaz upam. V katerem času sta pa vidva bila? Oktobra, zdaj.
Aha, to je še čisto sveže. Ja. Wow. No, no. Je bilo še zadost toplo, smo se tudi kopali in res idealen. Idealen čas je bilo malo turizma, ni bilo nobene gužve, povsod smo bili na vseh teh lokacijah, ko sem rekel, sami smo imeli možnost se poglobiti, vzeti čas, noben ni motil. Tako da rajšku v sezoni, rajšku v takem sajtu september je tudi v redu, čeprav letos septembra je bilo neki dežja, še kar. Odvisno, kdaj trofneš datum, ampak se je še dalo zelo lepo izkoristiti vse danosti. Se pravim, ker se je res tak mir čutil prav prijetno, glede na to, kar se nekaj povsod dogaja. Ne? Ampak res prav en tako območje, res enega taga globokega miruno. Prav prijetno je bilo. Prav ta mir smo mi prenesli bolj tudi sabo domov. Super. Ja, ker je iz tega vrveža in vseh teh informacij in vsega tega je bil prav res odklop, ma ne samo odklop, prav ta mir in osrediščenost nazaj v sebi smo prinesli bolj domov sabo. Super, super, odlično. Res najlepša vam hvala. Karkol bo usledila, če bojo navodila za naprej. Hvala Robi in vama tudi. Ja, hvala Vera tudi za komentarje. To je poleg ruže meni samo potrdilo, veš, smo zelo senzibilna druščina in jaz vama dam to za razmislek. Dajte malo prespat. Namreč čez neko podlago, tudi tisti, ki niso bili danes, ker zanimanje je bilo dosti več, sprašujejo tudi po posnetkih, ampak kot dogodek številka 2. Eno podlago in pripraviti meditacijo, ki bi jo vidva razvila telepatsko nadaljavo in s tisto meditacijo za določene kvalitete, ki jih zdaj rabimo v tem tempu. In ravno tako, online srečanje in se vodi ali preko tiste točke in lokacije, ali kukorkoli samo za Sardinijo, kjer kraj ponudi z eno določeno značilnostjo te meditacije, ki je nam v skupno dobro. Jaz to predlagam, da malo razmislita, ker je ta potencial na voljo, dejansko je na voljo. In v tem novem ciklu, ki se vama še odpira, se lahko še marsikaj res v skupno korist še odpre, ker te vrste meditacije se pa zdaj prav za ta čas tako zelo perspektivne in uporabne, poleg vsega ostalega. Ne? Tako da bi še ostali res, da nam ne bo žal, če bi lahko še kdo karkoli dodal, ker potem res lepo zaokroži, pokomentiral. Ja, jaz bi, če lahko, najprej lepa hvala, Peter in Tatjana. Fajn je bilo z vam. A se sliši? V redu je, ja, izvoli. Zelo lepo je bilo popotovati z vama po Sardini. Ja, zanimivo, jaz bi se navezala na to, kar je Vera prej rekla. In mislim, da je tudi nek en izziv za nas vse, ki se s tem ukvarjamo za naprej. Ja, prav to, da po moje potrebno večji pomen dati temu, da so ti kraji nosijo za nas eno zelo pomembno sporočilo. Sam treba ga je, tako ne rečem, notranje prebrati. Mene je spomnilo potem na izkušnjo, ki sem imela na Kreti, ki sem, ne vem, verjetno šla v času nazaj in sem se doživela kot čuvarko svetlobe. Ma najbolj presenetljivo pri tem je bilo, da ker sem jaz pač gojila ta ogenj kot svetlobo, luč in tako naprej, za skupnost, da je to bilo hkrati, ne, to, kar zdaj mi tako iščemo v takih krajih, presežno,
ampak hkrati je bilo običajno, ker so včasih s tem res živeli v, tako kot mi zdaj odrežemo kruh, so živeli takrat sicer z enim večjim spoštovanjem, nekaj mi žal tudi temu, nimo dovolj spoštovanja, ko režemo kruh, so živeli v taki prežetosti z temi dimenzijami. No? Tako da, neki ziv, no, za naprej mogoče, če se koha še prime oziroma če komu to predstavlja ziv. In super, ja, res je dalo povezati s kraj tist Peter, ko si ti ta vodnjak predstavljal, je že vstopil v ta mir in pol ti praviš čez par trenutkov, da se tam čuti mir in tako lepo, lepo, fajn. Tako da ja, se vidimo na nadaljevanju. Hvala. Hvala. Ja, vidite, zdaj Karin je spet potrdila, vsaki se oglasi, je, da nekako je treba nadaljevati, ne, da je ta razvit na kakšen način, tako da to absolutno ni bila končna verzija, da ne bosta mislila. Upam, da vaju nisem kaj preveč razočaral. Okay. Ja, tako pač je, ne. Nam ni bilo hudo... Okay. Ne, sem te reči, da nam ni bilo hudo, nam ni hudo to delet. Jaz sem vodečan, rad pokažem, kar mi je mene lepa in dobra. Tako da z veseljem, res. Marjetka, bosta vidva prebrala, zgleda, da nek razlog ima, da... Marjetka, zakaj se pa ne oglasiš kar na mikrofon? Evo, izvoli. A se vidimo? Se slišimo? Ja. Ja. Hvala. Izvoli. A pravi, da kašlja. Je napisala v četu. A res? Ne, se je spet. Izvoli. Marjetka? Kjero Marjetko? Koliko imate vi Marjetk danes? Ne, ti si edina. Druge so na čakanju, jih ne sprejme. Samo tebe je sprejme. Ne, nisem edina. A, men so kaže, dve Marjetke. Men kaže še ene Marjetke. Torej, super sta danes to naredila. Čudovito. Jaz se javljam, tam sem že napisala, ne, da kdaj gremo. Tako da drugače pa pridem jaz k vam tam do Soče pa vaše kraje enkrat z vama dvema. Bom si pogledala vaš zeleni turizem. Tako da se srečamo ob kmalu. Robi, hvala za povezavo in mentorstvo v takih akcijah in mreženju in pač vsakojaka kreativnost, inovativnost nam vsem dobro denena. Vidva sta pa tak dream team, ne? Se dopolnjuje ta, tako da res čestitam. Hvala. Super, super. Ok, ajde, čao. Čao. Ja, hvala, Marjetka. Moram reči, da tudi navezava je bila z prijavami iz hrvaške strani. Tudi ti, ki so bili nekateri na našem zdravljenju pri tebi, Slovenski vasi, tako da zgleda, da... Če si še z njimi v stiku, bomo tudi z njimi mogli ponoviti. Nekateri sprašujejo po videoposnetku, ampak mislim, da če je zanimanje, ker je tudi zanimanje z hrvaške strani, da bi bilo vredno tudi za njih še enkrat ponoviti. Mimo grede pa tudi prijatelji iz Raba zdaj vabijo, ko se sezona zaključuje. Oni tudi pravijo, ne, konc oktobra, pridite zdaj dol, ne, ko se malo umiri, živ žal, da to je podobna situacija tudi pri njih.
No, super, jaz bom zdaj novembra malo več fraj, tako da se javim kaj. Sam ne vem, kdaj bom vas lovila. Robi, tebe sploh ne vem, kdaj te bom. Ti bom sporočil, ja. Tako da zdaj je izziv, ne, ali gremo z skupnim avtobusom, ali bo vsak posebej, pa tudi te zume, ki jih boste na novo še pripravljali Tatjana in Peter, da potem skupaj organiziramo, ker vsekakor zanimanje je veliko, ampak mislim pa resno, no, zdaj je ta vidba tudi to malo prespati, vsekakor so to tematike tudi za strokovne kroge. Ne. Veliko. Saj sem rekel, da je na vsaki od teh lokacij se potekajo raziskovanja, ampak raziskovanja v smislu energije in dejanske rabe, ne zgodovinska in arheološka izkopavanja, ampak teh subtilnih stvari. Tudi Semiros Managić je rekel, da je vredno v to vlagati in bo vse naredil tudi on, kar je v njihovi moči, da čim več takih strokovnjakov o teh tematikah pošlje in usmeri na Sardinijo v nadaljne raziskovanje teh krajev in teh lokacij. Super. Še kdo da zaokroži današnji večer? V redu, bosta še vidva dala zaključno misel. Pa da sta na zaključni slajd. Ja, moja zaključna misel je sigurno zahvala vsem, ki ste poslušali. Zahvala tebe, Robijo in Karin, za gostoljubnost in zahvala Tatjani, ker je ogromno teh vsebin, je tudi sloni na njih. Zahvala vsem, no, in upamo, da čim več takih doživeti lahko še podelimo z vami. Ja, jaz tudi v prvi vrsti bi se zahvalila Robi, tebi in Karin, da nam data sploh to priložnost, da se vam pridružimo. In zaključna misel, gojite odprt um, da ne bomo ostali sami sebi, da ne bomo postali sami sebi zapor. Lepa. Ja, eni so vprašali tudi v četu, ki je lahko spremljajo naše naslednje akcije, pohode na Facebook strani Zdravilni turizem. Lahko tudi poti Sentieri Trails upišete, najde in tam običajno objavljamo te naše energijske pohode po teh svetih lokacijah za bodoče. Za nazaj pa smo na razpolago za še kaj predebatirati tudi o Sardinije. Super. Drugač, vsi smo več ali manj na tudi skupnem mailingu za naše dogodke, bodi si meditacije ali posebne srečanja, pa predavanja, ki organiziramo v sredo, če kdo ima čas, ob 9. zjutraj na Planet TV. Bom gost o geomantiji, sicer pa smo skupaj na vezi, tako da res v pričakovanju za nadaljevanje. Sardinija, predavanje 2. Bom je še malo povezal tudi preko Marjetke, ker res je zanimanje tudi z hrvaške strani. Vsi tisti tudi, ki danes niso utegali, tako da jaz bom poslal video posnetek, ampak bistveno je, da nekako nadaljujeta tudi v tej smeri poleg predavanja, da smo še na nov način, ker dan so res vsi potrdili, kako lahko poglabljamo ta stik z novimi programi, ki jih bosta vidva pripravila oziroma vsi skupaj. Ne? Tako, lep večer še naprej, lahko noč. Hvala. Lahko noč. Hvala.